jutri nas čakajo nove podražitve bencina. Bencin bo dosegel nove rekordne cene, medtem ko se bo dizelsko gorivo pocenilo. Neosvinčeni 95-oktanski in 100-oktanski bencin bosta dražja za pol centa, dizelsko gorivo in kurilno olje pa se bosta pocenila za dobra 2 centa. Januarja je bilo na zavodu za zaposlovanje prijavljenih skoraj 116 tisoč oseb, kar je slabe 3% več kot decembra. Razlog za večanje števila brezposelnih naj bi bila prenehanja zaposlitev za določen čas. Se je pa januarja, potem ko je 3 mesece zapored število prostih delovnih mest upadalo, znova povečalo povpraševanje delodajalcev. Več prostih delovnih mest je bilo v oskrbi z električno energijo, plinom in paro ter v gradbeništvu. Zavezanci za dohodnino, ki med letom niso uveljavljali posebne olajšave za vzdrževane družinske člane ali pa želijo podatke spremeniti, lahko na pristojni davčni upravi to storite le še danes. Davčna uprava bo najpozneje do konca maja zavezancem na dom poslala informativne izračune dohodnine, ki bodo ob določenih pogojih postali odločbe. Če zavezanci, ki med letom niso uveljavljali posebne olajšave za vzdrževane družinske člane, vloge ne bodo oddali, bodo na dom prejeli napačen informativni izračun dohodnine, saj omenjena olajšava ne bo upoštevana. V tem primeru bodo lahko olajšavo za vzdrževane družinske člane uveljavljali v ugovoru zoper informativni izračun. Z današnjim dnem pa se izteka tudi rok za vložitev vloge za uveljavljanje olajšave za investiranje v osnovna sredstva in opremo v povezavi z osnovno kmetijsko in osnovno gozdarsko dejavnostjo v okviru kmečkega gospodinstva ali agrarne skupnosti. Ta teden v Sloveniji poteka nova preventivna akcija Posveti mi pozornost, s katero želijo zmanjšati število prometnih nesreč, v katerih so udeleženi pešci. Hkrati želijo tudi povečati uporabo odsevnih teles. Tokratno akcijo organizirajo skupaj Slovensko Karitas, ki je obiskovalcem večernih maš razdelila 17 tisoč odsevnih trakov. Lani je za posledicami prometnih nesreč umrlo 21 pešcev, 134 jih je bilo hudo poškodovanih. Vremenoslovci za jutri napovedujejo novo pošiljko snega. Največ snega je pričakovati na Štajerskem, zapadlo bo več kot 10, lahko tudi več kot 20 cm, na Primorskem pa bo težave še naprej povzročala burja. Že danes se bo okrepila, od danes do srede zjutraj bodo sunki burje presegali hitrost 140 km na uro, na najbolj izpostavljenih mestih v Vipavski dolini bo pihala tudi 180 km na uro. Veter je povzročil že nekaj težav, zgodaj zjutraj je odkril streho sodišča v Ajdovščini. Zaradi nevarnosti, ki jo predstavljajo padajoči deli strehe, so za promet zaprli bližnjo okolico stavbe, v kateri delujeta sodišče in davčna izpostava Ajdovščina. Ta zato začasno posluje v prostorih Ajdovske upravne enote. Jutrišnji dan bo oblačen, ponekod bo občasno snežilo. Najmanj padavin bo na zahodu, največ na vzhodu. Pihal bo severovzhodni veter, na Primorskem, kot že rečeno, zelo močna burja. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 12 do minus 8, podnevi pa okoli minus 6 stopinj Celzija. V sredo se bo vreme izboljšalo. Delno se bo zjasnilo, burja na Primorskem bo začela slabeti. V četrtek bo sprva še delno jasno, čez dan pa se bo od severa ponovno zmerno pooblačilo. V dnevniku televizije Maribor pa ne zamudite. Mariborska livarna Maribor kljub zagotovljenim naročilom ni dobila garancij za kredite. Nizke temperature ogrožajo tudi nekatere vrste ptic. V Unionski dvorani je včeraj zvečer navdušil eden najbolj cenjenih madžarskih pianistov. Bodite z nami ob 18.